Questo qua. Qua lo sono più loro, mi trovo un po' di troppo, di slettezza. Paolo, si cerca, pozorio più na te, rdeče številke, ki prikazujejo odstotek porasta neprostovoljnih delnih zaposlitev po državah, v prvi vrstici je Slovenija in sicer v prvih treh stolpcih, sej o tem je že Maja na začetku govorila, zdaj sam še z drugega konca, torej z vidika tempa porasta delnih, neprostovoljnih delnih zaposlitev. Številke kažejo, da nam rastejo neprostovoljne delne zaposlitve ne glede na ekonomske cikle. Torej, v letih od 2007 do 2010 smo, glede na leto 2007, povečali število za 75% povečali neprostovoljne delne zaposlitve. Potem, tako rekoč enako je bilo v ekonomski krizi od 2010 do 2015 za 57%, potem pa v celotnem obdobju od 2007 do 2018, torej, ko smo po ekonomski krizi že ponovno prišli v eno od največjih na svetu, ne samo v Evropi, gospodarskih konjunktur, torej, ko je šlo vse na zgor, tudi takrat smo mi povečevali za 50% delež neprostovoljnih delnih zaposlitev. Enako je tudi, in seveda to so največje številke v vsej tabeli, izjema je edino Grčija tam. Enako je tudi z odstotkom neprostovoljnih delnih zaposlitev, glede na vse delne zaposlitve, tudi tu imamo isto obdobje, 2007 do 2018, imamo porast za 29%, tam pri tistih državah, kjer so minusi, to pomeni seveda upad. Mnogi ekonomisti to nekako posredno minimalizirajo z ugovori, saj pri nas vendarle ni tako hudo. Slovenija je država, kjer imamo delež revnih še vedno evropsko podpovprečen, zlasti pa neenakost. Družbena neenakost med zgornjimi in spodnjimi je v Sloveniji občutno manjša relativno kot pa v Evropi in zlasti v svetu. In seveda potem s tem to naj bi kompenziralo recimo ta porast, te trende. Ni čisto tako, večinoma je, kot sem omenil, seveda ravno obratno pa pri vrhnem enem odstotku prebivalstva, najbogatejši, top one, desni stolpec, vidite, da en odstotek najbogatejših pri nas razpolaga z 23% bogatstva, medtem ko je evropsko povprečje, tam od spoda je 18,3. Še bogatejši je top one samo v štirih evropskih državah, tistih, kjer je puščica, vendar pa ravno za te države, ki imajo še, te štiri države, označeno za veliko puščico, ki imajo še bogatejši top one, je pa značilno, da imajo bolj robustno socialno državo. Vidite, da velikost socialne zaščite v odstotkih BDP, kolikšni del od BDP damo za socialno zaščito, je v Sloveniji 21,8, to je krepko pod evropskim povprečjem, medtem ko vse prejšnje države z večjo puščico, ki imajo bogatejši en odstotek, imajo pa krepko robustnejšo socialno državo. Tako da, ta trend kaže, da vse delamo na robe, ne, ker ne bi vedeli, ker ne bi znali, ampak to je agenda, ne, to je neoliberalna agenda, ki že desetletje. Slovenci nismo najmanjši, smo pa najbolj neumni, izhajali iz tega, ker to delamo za galaščo. Kje so rešitve? Jaz mislim, da so rešitve v enem od teh kvadrantov. Avcisa se nanaša na to, kako se je tu mogoče s trgom pomagati. Seveda ne moremo staviti samo na trg ali pa sploh ne samo na trg, kajti potem bi bil problem rešen ravno v tem času, v katerem smo. Največji problem svetovne, tudi evropske, zlasti pa tudi slovenske ekonomije, tudi po zatrjevanju slovenskih menedžerjev, je pomankanje delovne sile. Se pravi, če bi bilo merodajna zgora abscisa, potem bo problema slej kot prej konec, ravno obratno.
Tako da to pa kombiniramo z postopki države in drugih akterjev na tej, bi rekel, ordinacijo od reformizma do radikalizma. Katere rešitve je kar nekaj tukaj, ki se ponujajo koncepti, načelni se da govorim, imamo, je kar nekaj, vendar večina ni uporabnih. Začel bi za to najstarejšo, tudi jo sem gor umestil, izvzemši z marksizmom razen diagnoze in seveda z utopijo si ne moremo kaj pomagati. Tudi če mislimo, da si lahko utopijo marksizma. Prva sta to spoznala ravno Marx pa Engels v drugem predgovoru njega manifesta. Namreč problem, kaj narediti zdaj, ne, če ustavite na poraz kapitalizma in uveljavitev socializma, da odpravite izkoriščanje in posledično potem ne bomo imeli teh problemov, o katerih se pogovarjamo, je vse vprašanje, kaj pa do takrat? Do takrat, ko bomo odpravili kapitalizem in ga zamenili s čim drugim, bomo mi 10-krat razpadli, ne samo enkrat. Enkrat prvi se nam dogaja že zdaj, v zadnjih 2 leti. Drug način je ta eskapistični naturalizem, ki se je približno v istem času uveljavljal in njegov zadnji odmev je bil tam v 60-ih letih, torej ravno pred 60-ih leti, prejšnjega stoletja, kjer se je osvoboditev enačil z zavrnitvijo industrijskega, formalnega dela, zlasti pa potrošništva in tako naprej. Ta izhod se ni obnesel nikako ne globalno, tudi ne lokalno, tudi ne skupnostno, individualno pa tu pa tam. Ampak to je pa tudi vse. To ne more biti celostna rešitev. Potem je liberalni feminizem. Liberalni to povzemam po literaturi, veza korekcijo klasičnega marksizma. Klasični marksizem ni bil pozoren na problem žensk. In sicer problem prekarnega in zlasti tudi nevidnega dela rešil liberalni feminizem skozi za uvedbo plač za hišno delo, postot umestitev skrajno levo. Ta iluzija je bila, se je gojila znova zopet zlasti približno od 70-ih let, tam do 80-ih, potem pa če dalje manj, se je pokazalo, da je to nemogoče. Pa zelo veliko disciplinirani pogovor, imate tudi gor se povzel od kolegice Krženjak. Neka hrbna varianta, seveda brez feminističnega naboja, enaka varianta uvedbe plač za hišno delo je tako imenovana družinska mezda. To je pristop krščanskega repatriarhalizma. Izjemno bogate izkušnje imamo s tem na Slovenskem do druge svetovne vojne in to je že to stran te rdeče puščice, kjer je pa zadeva kljub temu se predstavlja kot tudi aktualna. To je zdaj trenutna agenda današnje vlade. Torej to ni preteklost, je pa seveda repatriarhalizacija. Potem imate tehnicizem, to je tisto, čemu podleže večina tudi na Slovenskem nedružboslovne inteligence. Torej, v tem smislu, ne, razvoj tehnike bo sam po sebi popravil s temi problemi, ko izumite pralni stroj, pa stroj za pomivanje posode, pa še mikrovalovko, potem odpravite mingredi tudi za nevidnim delom in podobno. Podobne iluzije se bojijo tudi v zvezi z odpravo prekarnega dela in tako naprej. Pa to se zdaj razliguje vse do pametnih hiš, pa čipov. Precej, rekel, nevarna utopija, ki je pa zelo aktualna. Ne? Zlasti pomislite tudi na te razprave zdaj okrog ekološkega vprašanja. No, potem imamo zelo zanimiv pristop, eskapistični absurdizem, takoj sem za, seveda. Ampak iščemo, bi rekel, celostno rešitev. Prvi je bil Paul Lafargue, Marxov zet, ki je že v času Marxa predlagal 3-urni dnevni delavnik, torej te probleme, vključno z izkoriščanjem in prekarijatom tako naprej, se krči enostavno z radikalnim krajšanjem delovnega dne. Potem to skoraj da v enakom obsegu ponovi Keynes in pa ta zadnji predlog je 4 ure na teden.
Potem imamo socialno državo. Socialna država pomeni predvsem socialne pravice kot državljanske pravice, ki jih lahko izložiš tako naprej. Potem se to kombinira z univerzalnimi temeljnimi storitvami in pa seveda še posebej delavske pravice. Naslednji koncept ni več velik, ampak še je nekaj naslednji koncept, vse to je že na tej strani aktualno, ali zaključujem, je ta tako imenovana tretja pot, Gidensova tretja pot, ki je reforma socialdemokracije, vendar reforma v tem smislu, kot vidite, zato gre ta rdeča črta, tako čez polovico. Tretja pot nekako ni odpisana, čeprav je ta pamet. Spravi, bistvo tretje poti Gidensove je prenova socialdemokracije tako v političnem smislu s pomikom, in to ne med vrsticami, ampak direkt s pomikom na desno. Socialdemokracija klasična ni več zdržna in morate to, v tem piše Gidens, morate uvesti desničarsko agendo, da lahko rešite socialno demokracijo tisto, kar se da rešiti, da modernizirate. To je propadlo, o tem smo si vsi edini. Ni pa propadla socialna komponenta te iste tretje poti, četrte ali peto poglavje v istoimenski knjigi, tudi pri nas prevedena. Socialna komponenta, torej ta pa tretja pot pomeni v tem socialnem smislu, to je pa tako imenovana socialno naložbena država. To je naložbena kot razgradnja socialne države z uvedbo neoliberalnih agentov, ne? Ampak na socialnem področju potem, tako imenovani socialni naložbeni državi, pa vlada tako rekoč absolutni konsens v Sloveniji, ne samo med političnimi elitami, tudi med strokovnimi, kajti nisem našel niti enega članka v slovenščini kot slovenskih, ne? Kolegic in kolegov, ki se s tem ukvarjamo, ki bi bil proti socialno-naložbeni državi. In to je navsezadnje tudi še vedno agenda Evropske unije, čeprav politični del tretje poti je propadel. Tako da je potem je pa zadnja varianta, je pa desno spodaj, je pa univerzalni temeljni dohodek, v zvezi s katerim je čudalje več tudi tekstov, študij, ki upozarjajo na korisno in pa seveda nujno, temu se pridružujem tudi sam povezavo med socialno državo in tako itd. S tem bi zaključil, po moje, kaj več konceptov, pa mislim, da jih ni tu. Lahko si zmislite, pa kjer ga date na to ali kaj podobnega, to bi šlo, pa jih dobite 10 okrogla številka, ampak kaj bistveno več pa ne moremo našteti, po moje. Tako da jaz mislim, da je rešitev samo skrajno desno spodaj. V kombinaciji tako imenovanega boja za staro pravdo, socialne države in pa uvedbe univerzalnega temeljnega dohodka.